Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Božič 1924. Zamrli so ognji. Iz ogromnosti zime se trga misel, da bi skresala iz svoje groze zvezdo. Nov svet. Zvezdo, kot je vzcvetela na tišino vzhoda. Zvezdo, ki jo je rodila ljubezen. Zvezdo, ki se je ustavila nad hramom miru. Misel se trga in ni zvezda, je samo rožljanje, verige, davnine. Je samo prebujanje v mučno, v neznano dobo novih vekov. Vekovi. Ko se človek ustavi in skloni in poljubi zemljo in poljubi brata in razproži roko. Komu? Kam? O misel, o zvezda vzhajajoča iz vzhoda, o besede, beseda, ki se obupno pneš, da bi prepožarila ogromnost vesoljne zime, o zamrli ogni, ki v njih osrčju tli, tli ljubezen. Najin Božič leta 1933. Ljubljana ob dveh zjutraj po tvojem odhodu. Noč od 22. do 23.12.33. Moja, ljubim te divje kot poletno sonce. Ljubim te rahlo in nežno kot mesečina. Oboje hkrati. Ti moj idol, ti moja večna opora. Ti, ki me držiš človeka in pesnika v tem strašnem, grdem, kalnem vrvežu banke, literarnih spletk in človeških zavisti. Ti moja blazno klicana, o da bi ti mogel biti vse, vse. Ustvarjalna zapuščina pesnika Mirana Jarca, po katerem se imenuje knjižnica v Novem mestu, je precejšnja. Veliko njegovih pesmi, ki jih pesnik samokritično ni uvrstil v svoje tri pesniške zbirke, je doživelo prvo knjižno objavo šele v zbranem delu slovenskih pesnikov in pisateljev, ki je izšlo pred nekaj leti. Dotlej so bile te pesmi raztresene po revijah ali pa sploh še nikoli niso bile objavljene. Njegove mnogoštevilne intimne pesmi, posvečene bodoči ženi Zinki, tedaj večinoma tudi niso bile namenjene objavi, temveč samo njej. V tej manj znani pesniški zapuščini Mirana Jarca so tudi pesmi za ta čas. Pesmi, v katerih pesnik razmišlja o božičnem duhu, v kaosu sveta med obema vojnama, o ljubezni, ki mu je bila v temeljno oporo in ob vstopu v novo leto 1932 zapiše bodrilno, v svetlo prihodnost usmerjeno novoletno poslanico. Novo leto. Vsako leto ob tej uri se poslavljamo. Vsako leto ob tej uri se pozdravljamo. V blesku upov, v godbe vinu, ujeti v plesni krog noči. Zdaj ne vdajaj se spominu, molči v svoji žalosti. Sprejmi mirno, kar ti daje zagonetni čas, ki brezbrižno in igraje kleše nam v obraz. Dneve bele, dneve črne, danes zate, jutri zame, pa nekoč bogato vrne, kar ti morda danes vzame. V dob viharnih slepem begu, več ne glej nazaj po že zapuščenem bregu. Ne vprašuj za kraj, kjer bi se ustavil trudem. Hočeš sam se izviti v smrt? Kakor jadro bodi buden. V mlado sonce razprostrt,